Rdeči križ v novih prostorih, v zobozdravstvu nič novega, proti vsem oblikam nasilja, v znamenju kulture, premierno razvalina življenja, 80 let sožitja z naravo, športna strategija po Medvoško, na Bonovcu slavila tudi domačinka. Lepo pozdravljeni! Krajevna organizacija Rdečega križa Medvode ima dobra 2 meseca novo vodstvo in pomlajeno sestavo. Od torka, ko smo obeležili tudi dan pravičnosti, pa ima tudi nove prostore v bivšem prostoru Tic, ki ga je v brezplačno uporabo namenila občina Medvode. Slavnostni trak na vhodu v nove prostore Medvoškega Rdečega križa v nekdanjem turistično-informacijskem centru na cesti ob Sori sta prerezala dosedanji dolgoletni predsednik krajevne organizacije Dragan Đukić in nova predsednica Blanka Trampuš, ki je to funkcijo prevzela pred dobrima 2 mesecema. V teh 2 mesecih je bilo res veliko narejenega. Mi smo se potrudili za vse. Dobili smo prostor, uredili smo ga sami s svojim delom, svojo voljo, svojimi sredstvi, ker navsezadnje, če bi še za kakšna sredstva prosili, bi bili pa res mogoče majčkeno že jezni na nas. Tako da smo tudi to vložili in moram reči, da smo res ponosni, da smo res od prve do zadnje stvari vse sami naredili. Na odprtju novih prostorov sta se pridružila župan občine Medvode Nejc Smole, ki jim je zaželel čim več prostovoljcev in čim manj uporabnikov njihovih storitev, in predsednica območnega združenja Rdečega križa Ljubljana Nevenka Lekše. Medvoška krajevna organizacija Rdečega križa namreč deluje pod okriljem Ljubljanskega območnega združenja, tako kot še 37 ostalih krajevnih organizacij v mestni občini Ljubljana in 9 obmestnih občinah. Zelo pomembna je v Rdečem križu mreža prostovoljk in prostovoljcev in krajevnih organizacij. To je tisti pravi, avtentičen stik s prebivalstvom, kjer pravzaprav pridobimo informacije, kaj se s posameznikom dogaja, in seveda tudi preko te mreže širimo naše vrednote, se pravi vrednote Slovenskega Rdečega križa in seveda tudi Mednarodne federacije Rdečega križa in Polmeseca. In tu se mi zdi, da je pomembno predvsem zato, da bi vrednote, kot so solidarnost, pravičnost, dostojanstvo, ohranili oziroma ga še izboljšali, ker se mi zdi, da v zadnjem obdobju so to pravzaprav besede, ki se jih ljudje izogibajo. Temeljna aktivnost Medvoške krajevne organizacije Rdečega križa je doslej bila predvsem oskrba socialno ogroženih občanov s prehranskimi paketi. Mesečno se razdeli približno med 50 in 60 paketov prehranskih. Zdaj zavisi, nekdo v tem času ali se odseli, ali dobi službo, ali ne potrebuje več tovrstne pomoči, včasih več, včasih manj. Se mi pa zdi, da odkar imamo na terenu tudi naše prostovoljce, da bomo še najdeli kakšno tako situacijo, kjer bo prepotrebna pomoč, pa jim jo bomo sami ponudili, ker včasih je mogoče težko stopiti korak do nas pa reči, jaz bi pa potreboval nekoga, da mi pomaga. Prav za voljo, kot se je ob predaji vodstva izrazil sam, prefinjene vztrajnosti, je Draganu Đukiću uspelo, da ima Rdeči križ v občinskem proračunu posebno postavko, vrsto let že v višini 7.000 evrov, medtem ko morajo ostale humanitarne organizacije, med drugim tudi župnijske Karitas, sodelovati na pravkar odprtem razpisu, na katerem je na voljo 30.000 evrov. Kot eno izmed prioritet si je Trampuševa zadala prav povezovanje z ostalimi službami in organizacijami, ki delujejo na področju socialnega varstva občanov. Program zadanega dela, pa pravi, je obširen. Skušali bomo veliko delati na izobraževanju naših članov in pa potem s pomočjo našega znanja izobraževati tudi ostale, ki nas potrebujejo. V naših prostorih se bojo izvajale delavnice. Mi že zdaj recimo imamo vsako soboto vaje bolničarjev, ker smo nekje zaenkrat še toliko zagnani, da skušamo priti potem tudi na regijsko in pa državno preverjanje znanja bolničarjev. Potem zdajle se razvija nov projekt o demenciji, skupaj v sodelovanju z Spominčico,
smo ravno kar dobili tudi datum izobraževanja, tako da bomo imeli, se pravi, izobrazili se bomo za pomoč svojcem dementnih in pa v končni fazi tudi dementnim ljudem. Dostikrat se rada odmaknemo od tistega zbiranja hrane in oblačil, po čemer naj bi bili prepoznavni. Imamo še vrsto drugih projektov, od naprimer pomagajmo ljudem v stiski, potem delavnice za pomoč tistim, ki so osamljeni. Obiskujemo ljudi ob različnih praznikih. Izmenjevalnica, kjer pravzaprav nekatera vintage oblačila zamenjujemo za hrano in na ta način pravzaprav bogatimo naše pakete. Ker to, kar dobimo z Evropske unije ali pa samo iz sredstev FIHO, kar daje Ministrstvo za delo, je to zelo skromno. Mi pa mislimo, da če je človek reven, ne pomeni, da je za njega tudi čisto vse dobro. Okrog sebe je Trampuševa zbrala pomlajeno ekipo, tako po stažu kot po starosti. Posledica predvsem v lanskem letu uspešno izpeljanega tečaja izobraževanja bolničarjev, tudi za potrebe civilne zaščite. Tako da ste se pridružili Rdečemu križu in seveda, kje se najbolj vidite na tem prostovoljstvu, v katerih programih? Zdaj, sama sem že več kot 10 let prostovoljna gasilka v društvu Zgornje Pirniče, potem sem se pa v sklopu tega tudi prijavila na tečaj za bolničarko, tako da zdaj pa sodelujem tudi po novem še v Rdečem križu Medvode. Pomagati ljudem, biti prostovolec in to je to. Kaj pomeni bolničar? Bom vprašala, katere veščine ste morali pridobiti? To se pravi, na prvem mestu je najbrž oživljanje oziroma prva pomoč, potem pa pač pomagati pri nesrečah. Nesreče so danes posod in doma in v šolah, v službah posod. Tako da treba pač prijeti, najprej pomagati. Bolničarji smo tisti, ki damo prvo pomoč, potem pa pridejo reševalci. Odprtje novih prostorov Rdečega križa je potekalo prav 20. februarja na dan, ki ga je Generalna skupščina OZN pred dobrimi 10 leti razglasila za Svetovni dan socialne pravičnosti, kar za Lekšetovo, nekdanjo dolgoletno predsednico Sindikata zdravstva in socialnega varstva ter Združenja za državljanski nadzor zdravstvenega varstva pomeni tudi zagotavljanje kvalitetnega in vsem dostopnega javnega zdravstva, katerega velika zagovornica je. Trdno sem prepričana, da v javnih zavodih, seveda z napakicami, za katere vsi vemo, da je pa kljub vsemu v prvi vrsti, se pravi, pacient in da dobiček, morebitni dobiček ali pa ostanek prihodka je namenjen za razvoj dejavnosti in za kader, medtem kot interes v zasebništvu ali v koncesionarstvu, kar je sicer legitimno, da ne bo narobe razumljeno, pa vendarle dobički gredo lahko tudi za čisto druge osebne namene. In če želimo večji razvoj zdravstva, odpraviti čakalne dobe, odpraviti, bom rekla, korupcijo in vse to, se mi zdi, da je potrebno krepiti javno zdravstveno službo in seveda tudi s tem v zvezi dovoliti koncesije samo tam, kjer dopolnjujejo javno zdravstveno službo, tako kot zakon pravi. Država naj podeli koncesijo tam, kjer javna služba tega ne more izpeljati. Prepričana pa je, da prihodnost Slovenije ne sme biti v javnih kuhinjah in pro bono ambulantah, te nam ne smejo biti v ponos, prej nasprotno v sramoto, pravi. Na seji občinskega sveta v sredo bodo svetniki med drugim v odločanje prejeli tudi predlog spremenjenega odloka o ustanovitvi javnega zavoda Zdravstveni dom Medvode. Predmet spremembe je predvsem sestava sveta. Občina kot ustanoviteljica si želi večji vpliv v njem. Kakorkoli, v januarski številki glasila Sotočje je novo vodstvo Zdravstvenega doma Medvode napovedalo nove storitve v zobozdravstvu. Tako tiste, ki jih krije zavarovalnica, kot tudi delno samoplačniške in samoplačniške. Seveda smo zastrigli z ušesi, kajti prav zobozdravstvo je običajno prikazano kot rak rana medvoškega javnega zdravstva.
Vodja zobozdravstvene službe Alenka Mijović je žal naša pričakovanja o novih storitvah morala zavrniti, saj ne gre za nikakršne novosti, zgolj za storitve, ki se v zdravstvenem domu Medvode izvajajo že leta. Tako bom rekla, v našem zdravstvenem domu že dolgo leta izvajamo, odkar sem jaz tukaj, iste storitve, se ni popolnoma nič spremenilo in smo popolnoma primerljivi tudi cenovno z ostalimi zdravstvenimi domovi, tako da res ne vidim nobene potrebe, da bi obelodanili neke novosti, ker so res storitve, ki se izvajajo že ves čas. Kot pojasnjuje, je večina storitev, ki jih izvajajo zobozdravniki v javnih zavodih, pogodbeno vezana na zdravstveno zavarovalnico, ki je plačnica storitev, in iz teh pogodbenih obveznosti izhaja tudi ordinacijski čas. Če torej poenostavimo, v ordinacijskem času zobozdravniki ne smejo izvajati popolnoma samoplačniških zobozdravstvenih storitev, kot smo jih lahko deležni pri zasebnikih. Edina izjema je čiščenje zobnega kamna. Kot še pojasnjuje Mijovićeva, lahko zobozdravniki v rednem ordinacijskem času izvajajo le tiste samoplačniške storitve, ki so v bistvu vezane na storitev, ki jo krije zdravstvena zavarovalnica in je ni mogoče izvesti ločeno od te storitve. Jaz bi kar en konkreten primer navedla, ki je dosti pogost v naši praksi, in sicer gre recimo za protetične storitve, pri katerih recimo zavarovalnica plača 2 nosilna zoba, če v zadnjem nevidnem področju manjka 1 ali 2, se pravi, manjka 1 štirica ali 5, in zavarovalnica tega manjkajočega zoba v tej fiksni konstrukciji ne prizna, prizna pa 2 nosilna, in v tem primeru je ta člen samoplačniški. Ampak to ne moremo storiti ločeno od celotne te fiksno-protetične konstrukcije in ne moremo zato posebej to izven našega rednega ordinacijskega časa izvesti, ker je to pač storitev, ki je vezana na storitev, ki jo plača zavarovalnica. V okviru pogodbenih obveznosti zavarovalnico pa lahko zobozdravniki, vključeni v javno mrežo, izvajajo nadstandardne storitve. To gre predvsem za doplačilo nadstandardnega materiala. Najbolj pogosto se pri nas to izdelujejo bele plombice, bele zalivke v nevidnem področju, kjer pa zavarovalnica prizna amalgam. Druga najpogostejša pa je doplačilo za porcelansko prevleko, kjer pač zavarovalnica prizna navadno fasetirano prevleko. In glede cen, mislim, da smo primerljivi z ostalimi zdravstvenimi domovi. Pa vendarle, kako bi mogoče zavrnili en očitek, ki je prihajal včasih, da zobozdravniki ne radi opravljate te nadstandardne storitve, ker vam vzame več časa kot tista klasična. Jaz mislim, da ne gre zdaj tukaj za očitek, da zavračamo izdelovanje nadstandardnih storitev. Problem je tlele, da ne da zavračamo, ampak vsakemu pacientu, ki se želi na novo vpisati, pri nas pojasnjujemo glede izvedbe protetičnih del, da se bojo te stvari zavlekle za dalj časa, da ne bo verjetno tako, kot on pričakuje, kot je recimo pri privatnikih, da dobi v roku parih dni neko celotno protetično rehabilitacijo. Prav to pa je eden izmed možnih razlogov, da nobena od zobozdravstvenih ambulant, tudi Mijovićeve, ne dosega glavarine. Kadarkoli doslej so občinski svetniki obravnavali problematiko zdravstvenega doma Medvode, je bila izpostavljena prav ta problematika in posledično trditev, da prav zobozdravstvo prinaša izgubo, ki jo morajo kriti druge službe, predvsem medicina dela, kar je zapisano tudi v vseh letnih poročilih. In še, da je cilj zmanjšati čakalne dobe v zobozdravstvu. Ja, to pa je problematika glavarine, ki se vleče že kar nekaj časa, mogoče tudi ravno zaradi tega, ker ne izvajamo protetičnih storitev v takšnem obsegu, kot bi si želeli, kot so tudi potrebe pacientov, ampak to smo pač omejeni tudi nekaj zavarovalniškimi pravili. Ja, eden od razlogov za nedoseganje glavarine je pa verjetno tudi taka fluktuacija kadrov. Zdaj po mojih podatkih, odkar sem jaz tukaj, se je v eni ambulanti recimo že 4 zobozdravniki so se zamenjali, pacienti so potem zbegani, sploh ne vejo, kje so registrirani, tavejo od enega do drugega, dosti se jih sploh ne odloči, da bi sem prišlo nazaj ali se poiščejo kje drugje. Tako da bi pa poudarila tudi
odgovornost pacientov, da si sami izberejo zobozdravnika, da je to pač njihova prosta izbira in da potem tudi redno hodijo na kontrole. Mijovičeva izpostavlja tudi problem, da sta v zdravstvenem domu Medvode za 4 zobne ambulante za odrasle zaposleni le 2 zobotehnici, ki obe presegata svoj letni normativ, kar pa je še vedno precej manj, kot so potrebe pacientov in tudi precej manj, kot naj bi veljalo v splošnem dogovoru z zdravstveno zavarovalnico. V zdravstvenem domu Medvode je sicer zaposlenih 6 zobozdravnikov, še 2 za zobozdravstveno varstvo otrok in mladine, in ker nobena ambulanta ne dosega glavarine, so vsi dolžni sprejemati nove paciente. Čakalna doba za prvi pregled je odvisna od vsakega posameznega izvajalca. Podatki o čakalnih dobah pa so javno dostopni na njihovi spletni strani in na oglasni deski. Tukaj bi poudarila, da izjavo o izbiri zobozdravnika morajo do 16. leta starosti za otroke in mladoletne osebe podpisati starši oziroma njegovi skrbniki. Ravno tako je s soglasjem o strinjanju za izvajanje nadstandardnega materiala, se pravi pri mladoletnih gre to v glavnem za bele plombice, morajo to izjavo prav tako podpisati starši, vsaj prvič, potem se pa z terapevtom dogovorijo, kako bodo v bodoče to sanirali. Naša občina je ena redkih, če ne celo edina, kjer na področju zobozdravstva ni bila podeljena niti ena koncesija. Občinski svetniki so se o tej problematiki odločali in nikoli dokončno izrekli, predvsem v času, ko je bila direktorica zdravstvenega doma Medvode Vida Šušteršič-Bregar, vodja zobozdravstvene službe pa zobozdravnik Stanislav Maran. V času, ko je bil direktor Rajko Vajd, je ta problematika vsaj javno potihnila. V zadnjem času pa se prav ta problematika ponovno izpostavlja kot eden izmed možnih vzrokov, da svetu javnega zavoda ni uspelo kljub 4 ustreznim kandidatkam izbrati novo direktorico. Kot vemo, je občinski svet za vršilko dolžnosti direktorice imenoval pediatrinjo Marjeto Tomič-Matičevo, vendar le do imenovanja novega direktorja oziroma za največ 6 mesecev. In kaj sploh pomeni koncesija? Koncesionarju je za določen čas podeljena pravica, da v svojem imenu in za svoj račun izvaja javno službo v določenem obsegu in na določenem mestu v mreži javne službe. Zavarovalnica pa koncesionarju zagotovi financiranje izvajanja te javne službe. Kakšen je vaš odnos do koncesije oziroma ali lahko zobozdravnik, koncesionar ponudi pacientu več kot vi v javnem zavodu? Ja, jaz mislim, da smo glede izvajanja teh storitev in njihove kvalitete kar primerljivi tudi s koncesionarji. Vendar problem je pa, da si koncesionarji lahko bolj sami prosto oblikujejo, kaj bojo delali, sploh smo spet pri problemu protetike, se sami dogovarjajo z zavarovalnico, tako da lahko več teh protetičnih storitev naredijo, niso vezani na javna naročila, lahko si bolj prosto izbirajo material, pa ne bom rekla, da mogoče kvalitetnejši material. Če pa pač ne gre, pa po lažji poti pacienta preusmerijo v svojo samoplačniško ambulanto in mu pač tam nudijo samoplačniške storitve, tako da pacient obiskuje samo enega zobozdravnika, ne tava od enega drugega, se ne gre dentalni turizem. Mislim, da pacient vseeno lahko koncesija več ponudi, kar se organizacije tiče in tudi izvajalec glede teh čakalnih dob mogoče ima lahko malo krajše. Če pa vemo v jeziku pacienta, tako zobozdravnik v javnem zavodu kot zobozdravnik koncesionar lahko v rednem ordinacijskem času opravljata enake storitve, le da koncesionar po rednem ordinacijskem času v svoji samoplačniški ambulanti lahko opravi še ostale potrebne storitve, ki jih zavarovalnica ne krije. Mijovičeva se trenutno ne nagiba niti k podeljevanju koncesij, niti k organizaciji samoplačniške ambulante. Jaz mislim, da glede na to, da se v Medvodah kar širi ta mreža samoplačniških ambulant, pa da nekega navdušenja med nami zobozdravniki ni, da bi to izvajali, mislim, da v trenutnih razmerah ne pride v poštev. Pred začetkom zimskih počitnic so na osnovni šoli Preska organizirali preventivni dan. Delavnice so bile namenjene učencem 3. triade, rdeča nit pa je bila ozaveščanje otrok in mladostnikov o delovanju proti različnim vrstam nasilja. Čeprav tej temi danes namenjamo veliko več časa, je medvrstniško nasilje žal še vedno prisotno. Prisotne pa so tudi pasti interneta,
V sodelovanju z različnimi organizacijami, kot so Policija, Safe.si, IBM, Logout in Jedro, so organizatorji spregovorili o varni uporabi sodobnih tehnologij ter ukrepanju v primerih nasilja. Nasilje v vseh svojih oblikah je žal še vedno prisotno v naši družbi, zato je pomembno, da o tej temi spregovorimo čim prej. Na Osnovni šoli Preska so v ta namen organizirali tako imenovani preventivni dan, ki je bil posvečen ozaveščanju otrok in mladostnikov v delovanju proti različnim vrstam nasilja. Učencem smo pripravili kar nekaj aktivnosti, predavanja, delavnice. Skratka, rdeča nit je splet, to se pravi varna raba spleta, tudi nasilje, predvsem pa poudarek tudi na veščinah za čim boljšo medsebojno komuniciranje. Dan je bil namenjen učencem od 6. do 9. razreda. Delavnice in predavanja pa so poleg strokovnih delavcev šole vodili tudi zunanji sodelavci, kot na primer organizacija Safe.si, IBM Slovenija, Logout, Jedro in predstavniki skupine za mladoletniško kriminaliteto. Vsi sodelujoči pa so podobnega mnenja. Medvrstniško nasilje se dogaja, tako v šolah, zunaj njih in na spletu. Pomembno pa je, da se o tem pogovarjamo. Ja, tega je veliko. Velikokrat se že dobiš občutek, da je že kar del sistema in to je v bistvu izziv za vse nas, da o tem govorimo, da raziskujemo in da poiščemo možne poti, da bi bilo drugače in lahko je drugače in odvisno je od vsakega posameznika. Ne več, ne manj, ne moramo govoriti, da je več tega kot včasih ali pa kaj manj. Otroci so otroci, odraščajo, raziskujejo tudi skozi neko obliko nasilja, sigurno, vendar danes smo veliko bolj osveščeni o tem, veliko več se pogovarjamo o tem, šolski sistem je drugačen, tudi prepoznava že to, veliko bolj sodelujejo z nami kot z organom pregona in tudi mi seveda veliko pozornost namenjamo preiskavi tovrstnih kaznivih dejanj in pomagamo tudi pri taki preventivi, kot je danes. Učenci so se tekom dneva učili tudi socialnih veščin in medsebojne pomoči, ki sta jih predstavili sodelavki Mladinskega centra Jedro. Dekleti sta predstavili delovanje dnevnega centra Bivak, kjer že vrsto let sodelujejo z mladimi na številnih področjih socialnega varstva. Predvsem se osredotočate na socialne veščine otrok, kako bi ocenili njihove, kakšni so današnji otroci? Ja, težko je reči iz 45 minut, kar jih imamo tukaj, ampak zaenkrat je tukaj kar uspelo, se dobro, sodelujejo med sabo, sam so pa v teh letih, da so fantje punce posebej, tako da je težko reči iz 45 minut, kakšne so njihove veščine. Uporabnikov interneta in sodobnih tehnologij je vse več, postajajo tudi vse mlajši in bolj dovzetni za morebitne pasti, ki tam prežijo. Zato je bil poudarek preventivnega dneva predvsem na nasilju na spletu in kako se pred njim zaščitimo oziroma kako ga preprečimo. Če govorimo o medvrstniškem nasilju, je poudarek predvsem na tem, da pri nasilju ne sodelujemo, da pomagamo, da si ne zatiskamo oči, naprimer ne spodbujamo, se ne smejimo ob tem, ko je nekdo nasilen in da nismo z mišljenostjo, da smo toži babe, če nekaj povemo, ampak da smo praktično junaki, če spregovorimo, da se nekomu nasilje dogaja. Kar se tiče pa nasilja preko interneta, je pa seveda dobro, da se čim več izobražujemo na temo varnosti interneta, kako ga uporabljati in kakšne so lahko nevarnosti pri tem početju. Kot smo že omenili, je pomembno, da se z mladostniki o varni uporabi sodobnih tehnologij pogovarjamo, jim pomagamo in svetujemo. Kaj si kaj izvedel novega, kaj ste te naučili? Da nekateri programi na telefonu niso varni, ampak so varni samo, če smo polnoletni in če jih znamo pravilno uporabljati. Preprečevanju in izkoreninjanju nasilja na Osnovni šoli Preska sicer dajejo velik poudarek. V sklopu varne rabe spleta so na šoli že izpeljali nekaj aktivnosti, v zadnjem mesecu tudi predavanje za starše. Učenci so izpolnili tudi spletni vprašalnik o tem, kako je z različnimi oblikami nasilja na njihovi šoli in kako nanje odreagirajo. Na preventivnem dnevu pa so z anketo povprašali po njihovih željah za prihodnje tovrstne dogodke.
Šolska skupnost bo s preventivo nadaljevala v obliki poročila in okrogle mize skupaj z osnovno šolo Medvode, ki bo potekala 2. marca v klubu Jedro. Profesor dr. Janez Bogataj je za njegove izdelke iz roževine v knjigi Ustvarjalna Slovenija med drugim zapisal, da sodijo v kategorijo posebnega rezbarstva in da so kljub uporabi tudi sodobnega strojnega orodja še vedno ročno izdelani in predvsem unikati. Franc Barbič starejši je bil rojen v teh dneh pred 80 leti in tokratna rezbarska razstava, ki je na ogled v avli Kuda Pirniče še do torka, je po 60 letih ustvarjanja njegova prva samostojna. Franc Barbič starejši zverja je doslej svoje izdelke iz roževine razstavljal predvsem skupaj s prijateljem, ljubiteljskim slikarjem Andrejem Militarovem. Poleg ljubezni do narave ju druži prav poseben način upodabljanja živalskega sveta, zelo natančno in realistično. Žal pa Andrej, ki je bil skupaj z bratom Petrom tudi glavni oblikovalec ponedeljkovega slavnostnega odprtja Barbičeve prve samostojne razstave, te dni preživlja v kliničnem centru. Ko ste upihnili tistele svečke, kaj ste si zaželeli? Mirno roko, ostro oko? Ja, zaželel sem si, da bi bil čim manj okrog zdravnikov. Pa da bi se še prijatelj, ki sva veliko skupaj delala z Andrejem, pa še bova upam, da se v kratkem vrnil. To je višek mojega doživetja, ker to je moja prva samostojna razstava pri 80 letih, pa verjetno tudi ena zadnjih, ker s to vrstno ropotijo, ki jo imam pripravljeno, že hodim, da je po parih razstavah, ampak obenem še z Andrejem. Celo na republiškem merilu sva bila na Lovski zvezi, pa na razstavi 110-letnice lovske organizacije. Namesto Militarova mu je v imenu likovne sekcije Kuda Pirniče čestitko in darilo ob lepem jubileju, Barbič v teh dneh namreč praznuje 80 let, predala Sonja Pust, ki si je za nalogo zadala, da o Barbiču pove še kaj takega, kar ne vemo. Poleg tega, da je rezbar, preparator, lovec in odličen strelec na strelskih tekmovanjih. Predvsem, da je bil tudi smučarski skakalec in hokejist. Je drugačen od drugih članov. Vsak naš likovnik s Tempore ni nikoli javil ali pa se prijavil, da bo prišel, ampak vedno nas je prišel pogledati. Bili smo 2-krat v Lovski koči, pod Šmarno goro, s sabo je prinesel dobro voljo, druženje, zanimanje za naše izdelke. Za rojstnodnevno torto je poskrbel član likovne sekcije Kuda Pirniče, Tone Umek. Jaz, ko prvo to vidim, pomislim, da je to en urar delal, fino mehanik. Živali tudi ne vidim v tem smislu, kot so predstavljene, vidim tako, kot jih on vidi. To se pravi, jih vidi v naravi, jih čuti in z njimi. To je njegova beseda, on se tako izraža. Barbič je po poklicu veterinar in temu primerno tako pri preparatorstvu, obrti, ki so jo priučil pri svojem očetu, kot tudi pri rezbarskih izdelkih iz roževine, pristopa študijsko. Izdelki pa so estetsko in realistično prepričljivi. Sem jaz tudi že natančen pri svojem delu preparatorskem, tudi ostali preparatorji teh malih živali ali pa ptic nočejo delati, jaz pa to najrajši delam. No, pri tem pa natančnost lahko tudi izvajam, ker žival poznam. Prepariram ne več, izjemoma kakšno vevarco naredim ali pa ptičak se kam zaleti, drugače pa nimam več. Tiste moje prve stranke za prepariranje so že izumrle. Njegovi najbolj pogosti motivi so divje živali in gorske cvetice, okras marsikaterega planinca ali lovca, tudi prek meje. Ja, ljubši so več ali manj vsi, katere uspem lepo narediti. Največ pa delam planiko, ki je tudi taka nemoteča, ljudem dostopna pa sprejemljiva. Franc Pipan pa je za to priložnost oblekel prav poseben suknjič, ozaljšan z Barbičevimi gumbi. No, to je od aprila leta 62. Sem jaz prišel k vojakom, sem bil že lovc, izpit sem imel, nisem upal lovske obleke,
No in ker sem vedel, da Barbič preparira in dela te gumbe, sem šel do njega. Takrat se še nista poznala, je pa usoda hotela, da sta danes tako sorodnika kot tudi lovska tovariša. On je bil pa na vseh teh področjih pa res doktorat naredil. Lovc, strelc, še veliko lovcev je takih, ki ustreliše, pozapa poj, da bi te trofej izkazal ino čast, ampak končajo v kakšnih gajbah. Tudi njegov dom je nekdaj krasilo več lovskih trofej, preparatorja Barbiča, danes pa. 2 fazana imam, pa gamcovo glavo preparirano, pa srnakovo glavo preparirano. Pa lanske leto sem najdel na cesti veverico, sem jo pa dal preparirati. Še kako pa ceni vas trud, ki ga Barbič vlaga v razbarije iz roževine, se ve, da gre kdaj pa kdaj lahko tudi kaj narobe. Moram reči, vsaka čast, da imaš toliko mirno roko, pa toliko dobrega orožja, pa toliko dobre živce, da si pripravljen ure in nohco brusiti, da dobite pravo obliko. Prav za voljo tega, ker lovci nimajo več takšnega odnosa do trofej kot nekoč, ima Barbič materijala za svoje razbarjanje na voljo več, kot ga potrebuje. In ja, velikokrat zavrženi trofej vdahne novo vrednost, bodisi v obliki gumbov, brošk, uhanov in drugega okrasja. Gre velikokrat kaj narobe? Ne, zdaj včasih sem jaz tega veliko polomil, pa sam sem se zaklal, ker me je nož usul, zdaj pa delam z rokavico, predvsem z levo rokavico, pa tudi z desno, tako da sem zaščiten, pa kakšna stvar tudi pomodeliram, včasih kar malo kiparim. Ja, iz tistega odbruskov, iz tiste kostne moke, pa lepilo, pa se da tudi kaj zakrpati. Orodje je več ali manj ročno. Jaz imam še žagico za šnicla tudi očeta, imam vrtalni strojček na roke, jaz vse te luknjice male, vse na roke zvrtam, ker ko na roke vrtam, jaz obvladam sveder. Leta 1984 in 2006 je Barbič dobil potrditev, da so njegovi izdelki iz roževine izdelki umetnostne obrti. Profesor dr. Janez Bogataj je za njegove izdelke v knjigi Ustvarjalna Slovenija med drugim zapisal, da sodijo v kategorijo posebnega razbarstva in da so kljub uporabi tudi sodobnega strojnega orodja še vedno ročno izdelani in predvsem unikati. Kakšno senco nosi s seboj življenje temelječe na denarju, gruntih in imenitnosti in kako uničujoče so lahko posledice zlorabe alkohola, so v Finžgarjevi drami Razvalina življenja pretekli vikend prikazali člani gledališke skupine Kud Oton Župančič Sora. Pod premiero nove predstave na sorškem odru so se podpisali Boštjan Luštrik Boti z režijo in 7-članski igralski ansambel, ki je pretekli petek in nedeljo 2-krat napolnil dvorano Kulturnega doma v Sori. Razvalina življenja je ljudska drama v 3 dejanjih, ki so se jo v Kud Oton Župančič Sora odločili postaviti na oder ob praznovanju 110-letnice Finžgarjevega prihoda in 100-letnice njegovega odhoda iz Sore. Prikaže zle posledice slepo in kupčijsko sklenjenega zakona. Nad strastnim kopičenjem premoženja in brezupnim uničevanjem srca ždi alkohol, ki življenju uničuje lepoto, poštenje in čast. Po dolgem in napornem študiju, vse od lanske jeseni, nazadnje pa so bili primorani prestaviti še premiero, je vendarle napočil premierni vikend s premierno predstavo v petek 16. februarja in nedeljsko ponovitvijo, katere smo se udeležili tudi mi. Pod režijo predstave se je podpisal Boštjan Luštrik Boti. Ja, jaz sem zelo zadovoljen, premiera je bila čudovita, prva ponovitev malo tako, prve ponovitve so tako malo rizične, ampak igralci so se super odrezali, bili so fantastični. Ja, jaz sem tam pa 2 mesecih pa pol, 3 mesecih skoraj nehal šteti, tako da smo imeli malo smole z nastajanjem, ampak tako da zdaj smo pripeljali do premiere in meni je bilo vrhunsko. Ja, občutki sploh na premieri so bili čudoviti, potem pa zdajle veliko težav smo imeli, preden smo tole skupaj spravili z različnimi res tragičnimi zgodbami, tako da smo že skoraj obupali, ampak naš režiser Boti je rekel, bomo spravili in smo se pač pol vsi tudi
zaradi njega, ne samo zaradi sebe trudili, da to spravimo na odrno. V razvalini življenja odkrivamo zgodbe ljudi, ki so v globini svoje duše dobri in pozitivni, a jih okoliščine pahnejo v nezavidljive situacije. Želje posameznikov zbledijo in se umaknejo zahtevam močnejših, zaradi lastne neodločnosti pa postanejo marionete v rokah le-teh. Predstavo odlikuje tudi značilen Finžgarjev jezik, nazorna in izklesana ljudska govorica. Tekst je pa tudi ostal prvoten, oziroma tudi jezik smo Finžgarjev jezik kompletno ohranili. Zakaj? Meni se zdi tako fajn, tako lepo ga je poslušati. Da za takrat pravilna knjižna slovenščina, sej kakšna beseda je težko izgovorljiva, mogoče kakšna težko razumljiva, ampak smo rekli, skupaj smo se odločili za mizo oziroma na mojo željo in smo pač to ohranili. Tako da par izrazov pa je takih, ki mogoče malenkost narobe naglašeni, ampak jaz verjamem, da pri tretji, četrti ponovitvi bo še to špilalo. Osebe v predstavi so življenjske, čeprav sem ter tja rahlo idealizirane in predstavljajo vrsto klasičnih kmetskih tipov. V vlogi očeta Urha Žganjarja se je predstavil Marko Sušnik, v vlogi njegove hčerke Lenčke Katarina Srna, pridružena članica Kuda Fofite, za katero je bil to prvi nastop na Soškem odru in tudi prvo sodelovanje z režiserjem Luštrikom. V vlogi kmeta Martina, Lenčkinega ženina, spremljamo Francija Jamnika, Emo Dobovšek pa v vlogi Tone, Urhove rejenke. Jaz sem vzel to kot malo poslanstvo, namreč moj oče je precej veliko žganje skuhal, stric je imel sploh veliko žganjarno, eno večjih tukaj okrog, ne. In že od otroka spremljam to in čeprav ga ne znam niti kaplje skuhati, sem zelo počaščen, da sem dobil to vlogo. Ja, to moram povedati, da zdaj prakse kot take nimam, ne, razen kakšnih skečov, manjših zadev sem igral, drugače je bila pa to po dolgih letih prva stvar, da sem taka večja, da sem igral pa še dokaj nosilna vloga, tako da je bil kar zalogaj, moram reči. Ja, predvsem to, da ji ne bi preveč zamerila teh njenih odločitev in dejanj, ne. Mogla sem premleti to, da je pač ona veliko mlajša oseba, kakor sem jaz, in da je pač sprejela in naredila stvari tako, kot jih je. In moraš, če hočeš igrati, moraš to vlogo imeti rad, jo moraš pač vzljubiti in nekako sem to mi je bilo najhujše, najtežja stvar. Zame je bil to res en poseben čas, čeprav sva s režiserjem imela kar precej težav, ker to vlogo, ki jo igram, je rekel režiser, da bi mogel biti bolj hud, kar jaz ne znam biti, in sva veliko trenirala tega. Drugače so pa lepi občutki, tako, pa če je publika zadovoljna, je sploh vse lepo pol. Ja, moja vloga je bila malo drugačna, ker vsi ostali igralci so mi zgodbo kot zgodbo, ki se pač dogaja v tej drami. Moja je bila pa nekako, so rekli, to je nekako Finžgarjeva vest, ne. Da pač vsak malo poučitaš, malo podučiš, malo poveš, malo se zjeziš, ga razumeš in to je bilo včasih težko. Isto stvar, enkrat biti hud, enkrat biti malo bolj nežen, tako da ne vem, koliko mi je uspelo, bojo pa gledalci povedali. Prav tako iz Kuda Fofite prihaja Johnny Baloni v vlogi Lenčkine nesojene ljubezni Ferjana, na odru pa srečamo še dva domačina, Vlada Ščavničarja v vlogi kmeta Sirka in Vanjo Vilar v vlogi potoke Mice. Ja, ekipa je super zaživela, imamo tudi dva igralca, člana kulturno-umetniškega društva Fofite iz Medvod. Sta tudi ona dva pač se nekako srečala z nekim ljudskim odrom, bom tako rekel, in ja, mislim, da sta uživala pri nas, plus naši domači igralci, tako da jaz mislim, da je bila ekipa zadeta v polno za to predstavo. Ja, super smo se ujeli, krasno se sodeluje, mislim, da bi mogli tega Slovenci imeti med sabo več, kajti le skozi kulturo lahko narod raste. Glejte, večinoma nas je bilo res čistih naturščkov, ampak te, ki smo že bolj zverzirane dobili zraven, moram reči, tle kapo dol, vsi smo bili enaki, vsi smo se razumeli, saj mogoče drugače tega v tej situaciji, kot se je nam zgodilo pri tej študiju, te drame, verjetno res ne bi speljali, če se ne bi res skupaj vzeli, kot da smo vsi enaki, pa če smo ali pa če nismo. Ob obilici vloženega truda želijo v Sori kakopak predstavo sedaj čim večkrat izvesti. Medtem ko za voljo velike in za sorški oder prilagojene scenografije predstava ni najbolj primerna za gostovanja, pa se ustvarjalci igrajo z nekoliko drugačno idejo.
So pa plani nekako tako potihen, da bi mogoče pa to predstavo tukaj v bližnji okolici na eni domačiji zaigrali, ne. Zdaj jaz sem si to lokacijo že ogledal, igralci, tehniki še ne, tako da se bomo pa potem skupaj odločili, a gremo na to lokacijo, ne, to v nekak poletnem času, no, ali pa jesenskem. Še prej pa se bosta na Soškem odru odvili vsaj še 2 ponovitvi, in sicer 18. ter 25. marca ob 7:30 uri. Po 2 uspešnih zaporednih festivalih kulture se je koordinatorka in organizatorka kulturnega programa v javnem zavodu Sotočje Medvode Sabina Spanjol že lotila priprav na letošnji Medvoški kulturni festival. Seveda ob pomoči številnih sodelujočih, od kulturnih društev do šol, podjetij in vseh, ki so s kulturo povezani tako ali drugače. Prvo srečanje oziroma predstavitev projekta, ki bo potekal pod naslovom Medvoška kulturna transverzala in Medvoški kulturni festival 2018, so pripravili prejšnji četrtek v sejni sobi občine Medvode. Medvoški kulturni festival ni novost. Uspešno so ga pričeli že v letu 2016, potekal je 3 dni. Naslednje leto pa so ga nadgradili v 6-dnevni festival, v okviru katerega so organizirali kar 17 različnih dogodkov in je na njem sodelovalo več kot 300 občanov. V letošnjem letu načrtujejo še več sodelujočih, predviden datum festivala pa je med 16. in 20. majem. Na predstavitev so tokrat povabili vsa medvoška kulturna društva, šole, vrtec, knjižnico, ustanove, ki se ukvarjajo s kulturnimi dogodki in ostale kulturne ustvarjalce. Ja, že lansko leto je bil odziv zelo dober in jaz verjamem, da bo letos še boljši. Tako da ja, jaz računam majčkeno na njih, da bodo sodelovali, nekateri so že potrdili sodelovanje, jih zanima, ker projekt je zanimiv, tako da jaz mislim, da bo letos povezanih še več institucij in organizacij. Izhodišča za tokratni festival so v povezavi med imenom Medvode, ki asociira na vodo in Sotočje s poudarkom na bogati kulturni dediščini, ki se v okviru večjih kvalitetnih dogodkov povezujejo v Medvoško kulturno transverzalo, na kateri bodo gradili tudi v prihodnje. Gre za povezavo urbanega okolja z ruralnim okoljem, kjer se preteklost sreča z prihodnostjo, kjer kulturna dediščina ostaja in postaja tudi nekaj novega. Predvsem gradimo na tem stiku, na povezovanju tako ljudi, dogodkov, izvajalcev, kot tudi povezovanju samega okolja z vsebino in z vsem, kar v bistvu združuje to, da pridemo do neke točke, ko kulturna dediščina potem tudi nastaja v sedanjosti. Cilji so veliki. Povezati želijo učenje in kulturo vseh generacij, amaterje združiti s profesionalci, praznovali bodo raznolikosti in bogastvo evropske dediščine, povezali preteklost s prihodnostjo, obiskovalcem predstavili kulturo na različne načine, od filma, ljudskega petja in plesa, ter prek vizualne in uprizoritvene umetnosti. Obenem pa bodo obeležili tudi nekaj pomembnih obletnic, od 240. obletnice prvega pristopa na Triglav do 110. obletnice Finžgarjevega službenega prihoda v Soro ter 900. obletnice prve omembe Smlednika. Po kratki evalvaciji lanskoletnega festivala so našli nekaj pomanjkljivosti in izpostavili predvsem pomanjkanje publike, zlasti mladih, ki so se skorajda dobesedno preselili na ekrane televizije in telefonov. Kreiranje novih publik je tako njihov cilj za v prihodnje, tudi na ta način, da bodo ustvarjalcem, ki bodo na festivalu sodelovali, pomagali pri oblikovanju idej, ki bi privabile mlajšo publiko. Vsako področje, vsak dogodek, vsako idejo se strani kulturnih izvajalcev bomo poskusili nadgraditi in v smislu novih idej, novih povezav, tudi z novimi tehnologijami, da nekako vzpostavimo stik tudi z mladimi, tudi z otroci, ki se dejansko sporazumevajo danes kar preko telefonov. Ker festival raste in pridobiva na kvaliteti, je logičen naslednji korak, ki so se ga lotili, in to je širitev in pridobivanje dodatnih sredstev. Projekt raste, letos bo že 3. leto izveden in plan je, da se povežemo, pravzaprav se že dogovarjamo za naslednje leto z tujci,
ki bodo kot deležniki pristopili k projektu in bomo se prijavili tudi na razpis za evropska sredstva. Projekt je sedaj v prvi fazi, ko še sprejemajo prijave za sodelovanje in namere o izvedbi dogodkov, v mesecu marcu pa bodo pričeli z vsebinskim usklajevanjem. Interesente, ki bi na festivalu sodelovali, zato vabijo, da se oglasite v javnem zavodu Sotočje. Včeraj so v sejni sobi občine Medvode na 14. seji v tem mandatu zasedali člani odbora za razvoj občine in se v 3. točki dnevnega reda seznanili s predlogom strategije razvoja športa v občini Medvode za obdobje 2018 do 2023. Kot člana skupine pripravljalcev tega strateškega dokumenta sta se seje udeležila tudi Klemen Svolšak, predstavnik Športne zveze Medvode, in Ines Iskra, predstavnica javnega zavoda Sotočje Medvode. O morebitnem sprejetju predloga strategije športa bo namreč na svoji 26. seji v sredo 28. februarja odločal občinski svet. Strategija razvoja športa za obdobje do leta 2023, do takrat je namreč v veljavi tudi nacionalni program športa, je usklajen dokument organizirane civilne športne sfere in lokalne skupnosti, s čimer se postavlja temelje za nadaljnji razvoj športa v naši občini in tudi temelje za kandidiranje na različnih razpisih v prihodnjih 6 letih, tako za državna kot evropska sredstva. Cilj strategije je, da vsi izvajalci letnega programa športa soustvarijo optimalne pogoje za zdrav življenjski slog prebivalcev različnih generacij, zato ne bi razvoj športa temeljil na 4 osnovnih smernicah: urejanju in skrbi za urbani in naravni športni prostor in infrastrukturo, spodbujanju vključevanja prebivalcev v športna društva in klube, spodbujanju kakovostnega in vrhunskega športa in razvijanju športnega turizma. Dokument, ki ga je zadnji 2 leti pripravljala 5-članska skupina pripravljalcev, temelji na pregledu stanja vseh športnih objektov v lasti občine Medvode in analizi sofinanciranja športnih programov. Rezultati in primerjava s primerljivimi občinami kažejo, da je naša občina pri tovrstnem vložku s slabimi 29 evri na prebivalca krepko pod slovenskim povprečjem, ki je bilo leta 2013 43 evrov. In to je tudi cilj, ki naj bi ga do leta 2024 poskušali doseči. V ta namen strategija predvideva postopno povečanje sofinanciranja športa strani javnega zavoda Sotočje Medvode in 2-odstotno povečevanje sredstev v občinskem proračunu iz naslova javnega razpisa in drugih dogovorjenih programov športa od leta 2020 naprej. Trenutno občina za programe športa letno namenja 110 000 evrov. In zakaj le 2-odstotno višanje in ne več? Zaradi istočasno predvidene 4-fazne investicije v izgradnjo športnega parka ob propadajoči športni dvorani na desni strani reke Sore, v katerem naj bi, glede na predstavljeno idejno zasnovo, dobili prepotrebne športne površine: nogometno igrišče, atletsko stezo, teniška igrišča, balenišče in otroško igrišče. Investicija je ocenjena na 1,3 milijona evrov, kot glavna financerja pa se omenjata občina Medvode in Fundacija za šport. Medtem ko je Ines Iskra, predstavnica javnega zavoda Sotočje, izpostavila, da je strategija dobra in predvsem realna v danih finančnih zmožnostih občine Medvode, ki je dokument tudi pregledala in mu pritrdila, je predstavnik Športne zveze Medvode Klemen Svolšak izpostavil delno nestrinjanje z dokumentom. Kot nezadostno smatrajo predvsem financiranje programov, za katerega si želijo, da bi bilo višje, so pa oboji izpostavili odlično sodelovanje pri pripravi tega temeljnega akta razvoja športa v občini. V razpravi odbora za razvoj v sestavi predsednice Alenke Žavbi-Kunaver in članov Iztoka Krasnika, Mateja Trampuša, Marije Tome in Nade Prešeren, ki pa je na seji ni bilo, večjih pomislekov ni bilo slišati, celo več izrazili so pohvalo pripravljalcem, da je dokument realen in primeren za sprejetje na svetu občine. Še največ razprave je bilo deležno prav področje financiranja programov športa. S 3 glasovi za in 1 proti so tako člani odbora sprejeli sklep, da se občinskemu svetu predlaga dvig postopnega financiranja programov športa iz 2 na 10 odstotkov, s čimer so ugodili tudi želji Športne zveze Medvode. Po tem sklepu in sprejetju predloga strategije bo torej odločal občinski svet na svoji naslednji seji v prihodnjem tednu. Prejšnji petek je bil nordijski center Bonovec prizorišče 9. tekme pokala Geoplin v letošnji sezoni. V imenu domačega društva, ki je prevzelo organizacijo tekme, so se na zmagovalne stopničke povzpeli brata Anže in Gal Goros ter Peter Mašič. Najhitrejša Medvoščanka na tokratnem sprintu
pa je bila Anja Žavbi-Kunaver, ki teče za TSK Logatec. V letošnji sezoni je za pokal Geoplin štelo že 8 tekem, ki so se odvijale bodisi v Planici, na Pokljuki ali Rogli. Tokrat na 9. organizaciji Nordijskega športnega društva Medvode pa je v petek pozno popoldne in zvečer potekala v nam domačem terenu, v Nordijskem centru Bonovec. Vodja tekmovanja pomeni, da se poskrbi za organizacijo tekmovanja od A do Ž. Kot poročilo, seveda je pa na koncu največ pomeni dobra pohvala, da je bila tekma organizirana v vseh pogledih, tako od same proge, kontrol na progi in pa seveda, kaj ne rečem, da je na koncu čim manj poškodb, čeprav se je ena danes tudi zgodila. Vemo, da tukaj na Bonovcu v večernih urah temperature naredijo svoje, kljub temu, da je čez dan nekoliko topleje, je bila proga zelo hitra in pa seveda sama organizacija zahteva kar tam nekje okrog 40 ljudi za podobno tekmovanje. Ja, moje zadolžitve so bile že cel teden, da zrihtamo sneg, oziroma to so še pomagači pomagali, pa to, da uredimo proge, to so tudi z Mihatom včeraj zvečer dokončala, danes zjutraj smo jih zaprli, tako da so bile fajn utrjene, da so zdržali za cel tekmovanje. Ja, pač imamo tako konfiguracijo tukaj, da veliko težje nismo mogli narediti. Pač nažalost imamo prvih 200 metrov ravnega dela, pa zadnjih 200 metrov je poj, ko se pripeljaš v bistvu v smuk. Lahko bi sicer vmes naredili še kakšen klanček več, samo če bi imeli vremenski pogoji tak, da bi lahko umeten sneg delali še za tisti en klanček, ki je nam falil. Tako da smo ostali pri 2 klancah, toliko smo imeli pač zasneženega. Mislim, da je bilo kar v redu, da so bili za vse tekmovalce enake pogoji, dosti trda proga, tako da mislim, da so lahko kar zadovoljni. Jani Kašinar je naš dvakratni olimpijec, prav v teku na smučeh v Sarajevu leta 1984 in 4 leta kasneje še v Calgaryju. Zamikate siguren, če bi imel možnost saj gledati, ali pa, kaj jaz vem, včasih te toliko zasrbijo noge, da greš pojke, ene tekme konc, probaš takoj natakati smuče na noge, sam pač noge pa ne dajo več tega, kar so včasih. Najboljša naša občanka na tokratnem šprintu je bila Anja Žavbi-Kunaver, ki je v odsotnosti nekaterih najboljših slovenskih tekačic med članicami zmagala. Zadnja leta teče za tekaški smučarski klub Logatec. Vsaka zmaga je zmaga, no? Nekaj sigurno pomeni. Lepo je zmagati doma, na domačem terenu, pred domačo publiko. Všeč mi je zdaj tale nočna izvedba, ker ne tečemo prav pogosto v temi. Malo lažji poligon je tukaj, kot mogoče na Pokljuki v Planici, ampak za rekreativne športnike pa to sigurno fino. Kako gre letos v Geoplin pokalu? V Geoplin pokalu gre v redu. Jaz sem sicer računala mogoče na malo več mednarodnih tekem, ampak se sočasno letos ukvarjam tudi z biatlonom, zato to nekako terja tudi davek in pa študiram matematiko. Tako da predvsem je cilj vse skupaj uskladiti in iz vsega potegniti čim več, kar je možno. Zakaj biatlon? Kaj je tista draž biatlona recimo? Biatlon me že nekaj let privlačil, predvsem zaradi streljanja, ker je treba malo bolj glavo vključiti, se res koncentrirati na strelišču, umiriti, potem pa spet teči, kakor gre hitro in predvsem zato, ker je toliko zanimivo, me privlači. To je bila zanjo že 3. članska zmaga v pokalu Geoplin, v katerem sicer vodi, nikakor pa ne najslajša v tej sezoni. To je bila zmaga na mednarodni tekmi Balkan Cup v sosednji Hrvaški. Ena špekulacija, če bi bile še tiste tekmovalke iz Pjončanga tukaj, kaj bi bilo? Ja, borila bi se z njimi, bilo bi zanimivo, jaz bi se potrudila pa probala biti zraven. V imenu organizatorja, torej v imenu Nordijskega športnega društva Medvode, ki mu predsednikuje Damjan Jenko, sta se najbolje odrezala brata Gros. Anže, ki je zmagal med mlajšimi mladinci, in Gal, ki je zasedel 2. mesto med starejšimi mladinci. Oba sta se v tej sezoni že večkrat povzpela na zmagovalne stopničke tekem v pokalu Geoplin. Je kakšna prednost domačega terena bila ali pač ne? Bolj ne, ker letos sploh nismo toliko trenirali na tej progi, ker ni bilo toliko snega, pa ja, pač smo več na drugih terenih trenirali. Uspeh letošnjega leta je to ali pač ne? Ne še, zdaj uspeh, ta pač največja tekma še prihaja,
tako da se zdaj bolj pripravljamo na to tekmo. Ja. Kakšen cilj si zadal za letošnjo sezono? Ja, v bistvu dobro uvrstitev na te naslednje tekmi, ki je v bistvu so OPA igre. Tako da to je v bistvu moj glavni cilj. Proga tale danes, kakšna se ti je zdela? Ja, v bistvu ta proga je bila danes malo bolj tako lahka, sam še kar bo treba zborbati do konca. Komentar takega spektakularnega skoraj da prihoda v cilj, kako je bilo? Bilo je fajn, glede na prehlad pred 2 dnevoma je bilo tole odlično, nisem pričakoval tako dobrega rezultata. Je pa res, telih 10 metrov pred ciljem je bilo malo, ne vem kako, mogoče se ni videl, smučine je prav v redu, pa je zaradi tega, ali pa mi je enostavno ravnoteže zmanjkalo in je zato. Kako ti je blizu tale proga? Proga mi je zelo lepa, predvsem če je sonce. Drugače pa res, nismo veliko trenirali tukaj, večinoma na Pokljuki, ker je bilo več snega. Tele res za sneg še pred kratkim, ampak proge so zelo lepo urejene. Glavne tekme so še pred vami, ampak do sedaj na kaj si najbolj ponosen, kaj ti je bilo najbolj nekako? Najbolj ponosen sem na zmago na mednarodnem tekmovanju Balkan Cup v Ravni Gori. Cilj tvoj v letošnjem letu je? Narediti ene 2-3 dobre rezultate na OPA igrah, kakšen zelo dober rezultat bi bil fajn, tam nekje med top 10-terico. Na zmagovalne stopničke se je v imenu domačega društva povzpel še Peter Mašič med mlajšimi dečki. Najuspešnejša zastopnica domačega društva pa je bila tokrat Zala Jenko na 5. mestu med mlajšimi mladinkami. Proga mi je ful všeč, čeprav zdi se mi, da mi je bila malo prelahka, malo premalo klanca mi je bilo, drugače pa ful fajn, ful lepo zrihtan. In seveda komentar tvoje uvrstitve? Ja, jaz sem malo razočarana, sem malo več pričakovala, sem imela tudi ful smole, ampak mislim, se ne more biti vsaka tekma dobra. Ne? Če rečemo do sedaj, je uspeh te sezone kaj za tebe? Ja, v biatlonu mi gre ful dober, v teku imam pa vsako tekmo smolo, tako da upam, da se tole kaj popravi. Torej še ena, ki odhaja med biatlonke, kaj je tista draž biatlona? Ja, saj še nisem z ihčem rešila v biatlon, ampak ne vem, malo drugače, kakor tek, veliko več adrenalina, ful več se dogaja. Kegljanje. V slovenskih kegljaških ligah so bile odigrane tekme 14. kroga. Hidro je v prvi B ligi zmagal doma in je trenutno drugi na lestvici z 18 osvojenimi točkami. Košarka. Po 22 odigranih tekmah v drugi slovenski ligi je članska ekipa Brinox Medvode na 9. mestu z 8 zmagami in 14 porazi. Zadnjega je doživela to soboto na domačem parketu proti ekipi Portoroža. Medvoški policisti v tem tednu poročajo o številnih tatvinah in vlomih, pa začnimo v Medvodah, kjer je nekdo ukradel mobilni telefon, nekdo drug pa je s platišč vozila ukradel okrasne pokrove, pa nekdo tretji je poškodoval stekla na garaži v Medvodah. 2 vloma so policisti raziskovali v Goričanah, po enega v Zbiljah, v Dragočani, na Ladi in v Zgornjih Pirničah. V Medvodah so obravnavali zatajitev bančne kartice, raziskovali so, kdo je uporabil ponarejen bankovec, poročajo pa tudi o tem, da so obravnavali nasilje v družini. Število vlomov v stanovanja se torej povečuje in možno je, da vlomilci prav zdaj opazujejo vašo hišo. Zato bodite previdni, zaklepajte vrata in ne nasedajte neznancem, ki sprašujejo ali vam ponujajo različne usluge. Vsako sumljivo osebo ali vozilo sporočite policistom na številko 113 ali na anonimni telefon 080 1200. Hvala za vašo pozornost, bodite z nami tudi prihodnji četrtek, ko vas pričakujejo sveže novice Sotočja. Med drugim zadnje seje občinskega sveta, jubilejnega večera filmske glasbe, pa dobrodelnega koncerta društva Barke in še in še. Nasvidenje.